Živja, poglejte, kam se pa mi danes vzpenjamo. Dobro jutro, evo, če še niste uspeli razbrati iz videa, danes se, oziroma smo se, se bomo vzpenjali po Großglockner Straße. In sicer gre za zelo lepo panoramsko cesto pod Großglocknerjem, to je najvišji vrh Avstrije, 3798 metrov nad morjem. Cesta je dolga 47 oziroma 48 km, no mi ne bomo cele prevozili. Se pravi, pride se ali iz severne ali iz južne strani gor. Najvišji, v bistvu, ko bi rekel, najvišja točka je Hochtorpass oziroma tunel. Mislim, da je nekaj nad 2500 metrov. No, mi se bomo iz te ceste v bistvu preusmerili do se pravi platoja oziroma Kaiser Franz Josefshöhe. To je v bistvu razgledna točka nad ledenikom pod Großglocknerjem in pa samim vrhom, se pravi Großglocknerjem. Tam sem jaz tudi bil živo, zato bomo to tudi danes posneli, da vidimo malo, kako izgleda to na aplikaciji, oziroma jaz, da bom videl. No. In sicer tudi zato se ne bomo povzpeli severne strani, pa ne zato, ker sem lenuh, pa se mi ne da še dodatnih 200 višincev narediti, ampak se bomo povzpeli iz južne, ker sem tam že bil. In sicer bil sem pa na, pardon, ne s kolesom, ampak je bil tam tek svetovnega pokala, Großglockner Berglauf. Kot vidite po slikah, sem kar trpel, ampak na koncu je splačal, bil sem osmi, tako da mi je tek ostal v res lepem spomenu. In evo, gremo podoživljati vse to. Zdaj pa čas, da se usedemo na bicikl, pa zalaufamo taksa. To pa še ni vse. Danes je tudi priložnost, da sprobam svoj nov dres. Ja, tako je. No, danes pa tudi ne bomo v kleti zaprti, ampak uživali na svežem zraku, pa še vroče ne bo, tako da dve muhi na en mah. Najdemo traso, prižgemo in gas! Se že vzpenjamo, oziroma to je zdaj položen vzpon proti vasici Heiligenblut, kjer se začne pravi vzpon, tako da dotja imamo malo ogrevanja, da rečem, takega lepega. Evo, ravno sem začel z vzponom, vroče še ni, prej lepo hladno, tako da čez 5 minut bo pa malo drugačna situacija. Kot sem rekel, je že toplo. In začel se je vzpon. Evo, 19 km, 1230 višincev približen, tako da zagrizemo klanec. Evo, evo, poglejte prekrasno vasico, tu tabla ob strani Heiligenblut, markantna cerkev in pa levo zgoraj bom označil tudi že Großglockner. Zdaj pa se začne še malo bolj strm vzpon. Vas Heiligenblut je bila tudi prizorišče štarta gorskega teka, na katerem sem bil. V bistvu trasa bo teka do iste točke, kot gremo mi, ampak
spodaj po dolini, pod samo cesto. Je pa izjemno lepa, razgibana, grem in par ledeniških jezer, tako da špica, ma težka. Evo, pogledajte, prekrasen razgled na Grossglockner levo. Mi pa se vztrajno vzpenjamo. Imamo še, evo, se pravi 780 višincev, tako da, še malo. Tako vroče, da pride prav tudi tale roze stabilizacije. Smo že na 1700 metrih, vožnja brez rok mi gre super. Ko se videl, pelje tudi gondola gor na desni strani, je smučišče. Nisem še bil tam, nisem še smučal, ni pa, tako da bomo tudi to enkrat, ker po moje je špica. Takole, ravno na 2000 metrih smo, desno zgore lahko vidite, naklon se nam kaže in zadnjih 300 višincev. Evo, uživajte v razgledu. To je bilo to za danes, evo še en čajček za hidracijo, za konc. Naslednjič pa en drug vzpon, jaz imam že ogledan ga, oziroma jih imam že več, no. Ampak za naslednjič že vem, kjer bo, tako da puste se presenetati, pa se vidimo.